Totalitarizem je prepričanje, da je lahko človeški intelekt vodilno načelo v življenju in družbi. Njegov cilj je ustvariti utopično, umetno družbo na čelu s tehnokrati ali strokovnjaki, ki na podlagi svojega tehničnega znanja zagotavljajo, da družbeni stroj brezhibno deluje. Po tem pogledu je posameznik povsem podrejen kolektivu, reduciran na zobnik v družbenem stroju. Ideal tehnokratske družbe je bil neločljivo povezan z razsvetljensko tradicijo, predvsem z njeno pozitivistično vejo. Pozitivistični misleci, kot sta Henri de Saint-Simon in Auguste Comte, so izrazili svojo fanatično vero v humanistično tehnokratsko družbo, v kateri bi znanstveniki in tehnokrati prevzeli položaj papežev in duhovnikov. Ne Boga, človeški razum bi morali poveličevati. To je pot do utopične družbe brez vojn ali sporov, kraljestvo svobode. Nacizem in še bolj stalinizem sta najbolj ambiciozna zgodovinska poskusa udejanjenja totalitarne ideologije. Uresničili bodo raj in v imenu tega cilja je vse veljalo za upravičeno. Izključevanje, stigmatizacija in naposled industrijsko iztrebljenje vsake skupine prebivalstva, ki se ni vklopila v idealno podobo. V obeh zgodovinskih primerih je bilo treba novo, utopično družbo ustvariti z brezobzirno uporabo čvrste logike. Vendar bi bila velika napaka, če bi pojav totalitarizma prepoznali samo v totalitarnih režimih. Totalitarni podtok, sestavljen iz fanatičnega poskusa, da bi daljnosežno usmerjali in nadzirali življenje na temelju tehničnega, znanstvenega znanja, je vedno prisoten. Tehnokratsko razmišljanje je vedno dvostransko. Po eni strani šokira ljudi s pozitivno podobo umetnega raja, ki nam obljublja odrešitev od vseh tegob in trpljenja. Po drugi strani pa se na podlagi tesnobe usiljuje kot neizogibno pri reševanju težav. Z vsakim predmetom tesnobe, ki se je pojavil v naši družbi v zadnjih desetletjih, terorizem, podnebni problem, koronavirus, je ta proces skočil korak naprej. Grožnja terorizma uvaja potrebo po nadzornem aparatu in naša zasebnost je zdaj videti kot neodgovorno razkošje. Če hočemo obvladati podnebne težave, moramo preiti na laboratorijsko natisnjeno meso, električne avtomobile in spletno družbo. Če se hočemo zaščititi pred COVID-19, moramo nadomestiti svojo naravno imunost z umetno imunostjo, doseženo s cepivom mRNA. Četrta industrijska revolucija, v kateri naj bi se človek fizično zlil s tehnologijo, kar je transhumanistični ideal, se vse bolj zdi kot neizogibna nujnost. Celotna družba se mora spremeniti v medmrežje teles, v katerem tehnokratska vlada digitalno nadzoruje, zasleduje in spremlja človeško telo. To je edini način, da obvladamo probleme prihodnosti. Ni druge možnosti. Kdor odklanja tehnološke rešitve, je naiven in neznanstven. Totalitarizem in tehnokracija se rada predstavljata kot vrhunec racionalnosti in znanosti. Tehnokratski raj bo naredil prebivalstvo srečno in zdravo. Ali vsaj ponudil največjo priložnost, da se to doseže. S podkožnimi senzori se lahko vsaka biokemična sprememba registrira in prijavi. Vsakdo, ki kaže znake bolezni, je lahko takoj pregledan in dobi ustrezno zdravljenje. Da bi bili pri tem učinkoviti, mora biti vse trajno izpostavljeno monotoni umetni svetlobi nadzorovanja in vladnega nadzora. Dejstvo, da je človek kot roža, ki cveti samo, ko lahko občasno uživa v senci zasebnosti, je za tehnokratski pogled na svet še najmanj pomembno. Vsak, ki ne pristaja na sistem, je brez državljanskega čuta, se ima za pomembnejšega od kolektiva.
vaše zdravje ni več vaša osebna stvar, saj so nekatere bolezni nalezljive. Toda tudi v okviru objektivizacijske biološko-redukcionistične perspektive je že desetletja jasno, da je tudi velik državni nadzor sam po sebi škodljiv zdravju. Uporabimo primer virusne okužbe. Nadzor vodi v stres. Stres pa spet vpliva na močno zmanjšano telesno odpornost pri virusnih okužbah. Delovanje na podlagi biološko-redukcionistične analize je dejansko recept za neuspeh, tudi na povsem fizični ravni. Poteka virusne okužbe ne moremo razumeti na podlagi mehaničnih procesov, ki jih gledamo skozi drobno obročasto svetlobo mikroskopa. Celotno psihološko, sociološko, ekonomsko okolje ima bistveno vlogo. Hegel je že vedel, da je das Ware ist das Ganze, resnica je celota. Prav to nam je osupljivo pokazala predvsem znanost 20. stoletja. Vse majhne stvari in vse velike stvari so povezane. Vse je del vseobsegajočega, kompleksnega in dinamičnega sistema. Če hočemo razumeti potek virusne bolezni in širše, zdravje in srečo, moramo razmišljati o človeku in družbi ter opazovati načela narave. Tako se velika življenjska vprašanja, ki jih je mehanicistična ideologija potisnila na drugo raven, znova postavijo v ospredje. Kdo smo kot hrepeneča bitja? Kakšen odnos bomo vzpostavili do drugih ljudi? Do svojega telesa, do užitka, do narave, do smrti. Kaj je naše mesto v naravi? Na ta vprašanja nikoli ne bo dokončnega odgovora. Vsakdo mora odgovore na ta vprašanja prirediti glede na vsakič novo situacijo in nikoli jih ni mogoče dokončno opredeliti kot povsem racionalne poti. Končne točke znanosti ne moremo doseči s povsem racionalnim razumevanjem in nadzorovanjem realnosti. Namesto tega je ta točka v končnem sprejetju, da ima človeška racionalnost svoje meje. Da znanje ne pripada človeku, ampak mora biti umeščeno v širši sistem, katerega del je človek. S tem smo prišli do zanimivega polja napetosti. Po eni strani lahko vidite razvoj znanosti kot stalno rast racionalnega znanja, kot kaže čedalje večja množica pojavov, ki spoštujejo njegove zakone. Po drugi strani pa lahko potek znanosti vidite tudi kot proces, ki vodi do neracionalnega jedra stvari, do nečesa, kar uhaja človeškemu razumevanju. In to nekaj ni zgolj zanemarljivo majhen vidik vseh opazovanih stvari, ampak je bistvo življenja. Prav na tej ravni lahko ugotovimo, da dlje ko traja racionalizacija sveta, bolj tudi ljudje čutijo, kako se jim bistvo življenja izmika in se čedalje pogosteje spopadajo z občutki nesmiselnosti, tesnobe, psihološkega nelagodja in razočaranja. Pričakovati je, da bo serija kriz, v katerih smo se znašli, povzročila, da bodo nedoslednosti v mehanicistični ideologiji in neuspeh z njo povezanih pseudo-racionalnih ukrepov vse bolj očitni, ter da bo določena skupina ljudi čedalje jasneje videla nekaj, kar so ustanovitelji znanosti že spoznali. Da bistva stvari ni mogoče razumsko doumeti, ter da resničnosti ni mogoče stlačiti v mehanične okvire. Šele ko se tega zavedamo, lahko končno začnemo iskati bistvo življenja tam, kjer ga v resnici lahko najdemo. V tistem, kar stalno uhaja racionalizaciji in mehanizaciji, v tistem, kar izgine iz pogovora, ko ga digitalizirate, v razliki med materino maternico in umetno plastično maternico,
v razliki med toploto električnega grelnika in toploto peči na drva. In tako naprej. Pot znanosti se ne konča z vrhunskim znanjem, ampak z nekakšno sokratsko skromnostjo. Človek, ki je prepotoval dovolj daleč po tej poti, ve, preprosto ve, da je vsako racionalno znanje relativno in ostaja tuje bistvu predmeta, ki ga poskuša razumeti. Na koncu tega potovanja nas čaka srečanje z nečim, česar ne moremo razumeti z logiko in racionalnostjo. Veliki umi znanosti so pričali o takem srečanju na mnogo različnih načinov. Albert Einstein je rad govoril o izmuzljivi skrivnosti, ki jo je našel povsod v vesolju, in o čudoviti strukturi realnosti. Niels Bohr je razumel, da poezija bolje zaobjame vse resnično kot logika. In Max Planck je rekel, da je vsa materija utemeljena v zavestnem in inteligentnem umu, ki v svoji vsemogočni roki drži usodo sveta in vsakega človeka. Kot človek, ki je vse svoje življenje posvetil najbolj razsodni znanosti, preučevanju materije, vam lahko o rezultatu svojega preučevanja atomov povem le toliko. Materija kot taka ne obstaja. Vsa materija izvira in obstaja le zaradi sile, ki pripravi delce atoma do tega, da vibrirajo in drži ta najminiaturnejši sončni sistem atoma skupaj. Domnevamo lahko, da za to silo obstaja zavestni in inteligentni um. Ta um je matrica vse materije. Tako vera kot znanost zahtevata vero v Boga. Za vernike je Bog na začetku, za fizike pa na koncu vseh premislekov. Prvemu je temelj, zadnjemu pa krona zgradbe vsakega splošnega pogleda na svet. Da je Bog obstajal, preden so bili ljudje na zemlji, da drži ves svet, vernike in nevernike, v svoji vsemogočni roki za večno in da bo ostal ustoličen na ravni, ki ni dostopna človeškemu dojemanju še dolgo po tistem, ko bo zemlja skupaj z vsem, kar je na njej, porušena. Tisti, ki razglašajo to vero in se po njenem navdihu, čaščenju in popolnem zaupanju počutijo varno pred nevarnostmi življenja pod zaščito vsemogočnega, samo ti se lahko prištevajo med resnične vernike, je zapisal Max Planck. To, da so ustanovitelji znanosti zapustili racionalistični svetovni nazor, je prej pravilo kot izjema. Samo poglejte njihova bolj kontemplativna dela. Einstein, Werner Heisenberg, Erwin Schrödinger, Louis de Broglie, Planck, Bohr, Wolfgang Pauli, Sir Arthur Eddington, Sir James Jeans. Vsi so imeli mističen pogled na svet, ker so bili pri predmetih svojega raziskovanja soočeni z nerazrešljivo skrivnostjo. To nikakor ne pomeni zmanjševanja pomena racionalnosti in logike. Pomeni pa, da racionalnost ni končni cilj človeštva. Človečnost mora odločno stopiti na pot logike, če hoče dokončno preseči racionalnost. Veliki znanstveniki so logično-faktografski diskurz znanosti pustili za sabo in se razsvetljeno vrnili k tipu diskurza, ki je v času razsvetljenstva sprva veljal za podrejenega. K poetičnemu ali mističnemu diskurzu. Diskurzu, ki izraža izvorno spoštovanje in pristno straho spoštovanje do neimenljivega, do tistega, kar vedno znova uhaja človeškemu umu.